Нова етерна трансформация. То е то. Република. Усак дан. Туди об неделя. То съм аз. Не лош камфантък. То е първи шолски дан. Е, како съм бил зликан. Е, беше то. А я, първи обрачун за опозиция. Моя първа либерална манифестация, то е па матура. Мами, не съм николи признал да пием и кадим. Тако ба съм яс служил войско. Цивилно? Ясно. Градил съм мостове приятелства за ходом. Каснее съм магистрирал в Америка и социологски вид, предавал на Любленском филофаксу, по подиетих държал семинария, некай лет активно лит от странка до странка, кандидирал за председника и непричаковано змагал. Да. Како ми е то ратава? Ето колкото сам до знае. Нова издаја, сина нови председник. Господ председник, добър вечер. Повете нам, како се почутите у ваши нови влоги. Вемо, да е било председниških кандидатов предсей, да е била борба huda, vendar zmagali ste prepričljivo. Torej, jaz... Si prekleta mularija. Kaj pa zdaj to? Torej, kdo me je pa tako zmontiral? A tega se pa dobro spomnim. Ja, ja. A, mračne sile so bile od samega začetka že na delu. Ja, v 3 letih sem si zapravil popularnost in priljubljenost. Fopa za fopajem, korupcija, nepotizem, samovolja. Počutil sem se kot 3 dni stara riba. Vse to je bila samo voda na mlin opoziciji, ki je komaj čakala na nove volitve. Jaz pa, no ja, ne morem se ravno pohvaliti. Če ne bom mir, bom šel. Besedo ima gospod predsednik Vladimir Mrcina. Bom zelo kratek. Vsem tistim, ki se danes široko ustijo in nas krivijo za nastalo politično krizo, naj povem, da je to zapuščina, ki smo jo nasledili od prejšnje vlade. Ja, tega ne bomo tu prenašati, ne, ne. Priznam, da smo do danes zagrešili marsikatero napako. Toda lepo prosim, naj vrže vame čevelj tisti, ki misli, da je ni. Spoštovani poslanci, naj vas opozorim, da je čas za odmor. V našem bifeju si lahko za ston postrižete z jedačo in pijačo. Hvala.
Ciepe mu. Dobro jutro, gospa Marcinova. Tibor. Bomo pozdravili ali bomo pozdravili? Za domovino, točno naprej! Svina. Nemudoma skličite sestanek z obramnim ministrom, kar jutri v 9 za zaprtimi vrati. Opozicija ima nekaj nepreverjenih informacij, ki nam lahko škodijo. Vojaška kontraveščevalna nadzoruje telefonske pogovore ministra za notranje zadeve. Ni izključeno, da prav oni igrajo vojno igro. Idiot, kaj delaš? Pustite, gospod predsednik, mačka. Kakšna mačka? Kakšna mačka, črna mačka. O, jebem ti. Tuj. Pljuni. A doma tudi pljuvate kar po šipah? Ne, doma pa ne. Tampon nazaj. Ja. Štir sekunde in 30 sekund. Ampak eno sekundo manjka včeraj. 2 sekunde več kot prejšnji teden. Kdor nima petah, ima v glavi, gospod predsednik. Ti to meni? Ne, jaz posebej. Gospod predsednik, novinarji vas čakajo. Veš, ti je. Eno sekundo manjka včeraj, ja, ampak 2 sekunde več kot prejšnji teden. Gospod predsednik, kdor nima v glavi, ima v petah. Sekunde in 30 sekund. Eno sekundo več kot včeraj. Je pa 2 sekunde manjka prejšnji teden, gospod predsednik. Kdor nima v petah, ima v glavi, gospod predsednik. Je res, da ste osebno vpleteni v konjsko afero? Klevete, insinuacije. Niste vedeli, da so bili uvoženi konji iz Italije okuženi s lilovko? Ne. To, da vaša vlada je uvoz odobrila za vojaške namene. In te konje smo plačali mi, državljani. Zato ste odgovorna minister za obrambo Smerdu in minister za kmetijstvo, dr. Palčič. Obljubili ste, da boste zamenjali ministra za šolstvo. Mislite na prihodnih volitvah spet kandidirati? Še zmeraj niste odgovorili, kje so končali vojaški konji. Pridelali ste jih v slovenske salame, barabe. Zakaj mislite? Da ste zgubili priljubljenost med ljudmi? Ne bom odgovarjal! Zakaj se izmikate vprašanje? Ali ta nesrečni padec lahko simbolizira vaš skorajšnji politični konec? Ne bom odgovarjal! Ljubo! Ljubo! Vladimir! Ljubo, pomagaj mi! Pomagaj! Kaj pa je? Kakšen pa si? Kakšen? Ja, poglej se, kje si bil? Na veliki potrebi. A na veliki potrebi? Med delovnim časom na veliki potrebi! Oblec se. Oblec se! Oprosti, če ni nujno, bi jaz to do konca. Seveda je nujno. Nujno! Če pa znate nujno, potem izvoli, prosim, opravi do konca. Me že minilo. Poslušaj, Ljubo, o tej prekliti slinovki smo vedeli samo jaz, ti, Smerdu in Palčič, ki je kot veterinar podpisal carinsko deklaracijo, da so konji zdravi in sposobni za vojsko. Je tako? Vse sem rekel, Palčič je vse zajedel. In ta isti Palčič je kasneje objavil uradno poročilo izbruhu epidemije. Konje smo uradno poklali, uradno prodali. Ja. Denar smo si, mislim, prijateljsko uradno razdelili, zdaj mi pa ti povej. Po katerih kanalih je to prišlo na dan? Pazite, zdaj sem Schimbasset Company, pazite. Schimbasset Company, dam roko v ogen, oni niso tako nori, da bi kaj zivili. Italijani so objavili intervju s videmskim domovitelju. Italijanskemu konsulatu smo poslali uraden demanti. Čakaj, poleg tega opozicija se nekaj hvali, da imajo... Opozicijo, kaj zdaj da mandi! Mislim, več ne vem, kaj se me glava drži. Ministr za šolstvo mi ga tudi serije. Lastnoročno popravlja pravopis. Samo pazi, če jaz letim, letimo vsi s tabo vred.
Vlada padla zaradi konjo, pa kje si še to videl? Se smo dobili do naslednjih, naslednjih, naslednjih volitev. Imam idejo. Veš kaj bi predlagam, da mislim? Predlagam. Sranje. Ma se ne slisi. Kaj hoče? Zato sem ti povedal naročenje ob desetih. Ja, pa kaj bi radil? No, povedi gospodu predsedniku svoje želje. Autonomija ti, Gert. Da autonomija no kiraš im. Poljamo, ne autonomije, ne autonomije. Ma daj, brate, malo autonomiju, daj se daš. Autonomija je stav unzre problem. Povej im, da je autonomija že na poti mogoče jutri. Prevedi, prevedi. L'autonomija. Biće, brate, biće, kako od da kad? Ne. Ja, šon utavex. Malo morgan. I ona pod... Grazie, grazie, signor Presidente. Ma io sono detto se mi danno cura. Kaj pa ta dva? Naročeno 11. Hvaljen bodi Jezus. Na vekovike, amen. Nisem pozabil. Bog vam poplačaj. Tudi mi ne bomo pozabili na vas. Strašno se mi mudi, oprostite. Hvaljen bodi, gospod predsednik. Na vekovike. Amen. Vi, a si kaj obljubil? Nač. Hvala Bogu. Dragi kolegi, konjska afera je padla med nas kot nebeška mana. Ker pa informacije, ki krožijo, še niso preverjene in ne nudijo pravne podlage, se moramo za vsako ceno dokopati do dokumentov, ki bojo neizpodbitno bremenili predsednika Marcino in njegovo mafijo. Ta vlada mora pasti. In na novih volitvah mora biti zmaga naša. Živijo, oj, živijo, živijo do dna. Živijo, oj, živijo, živijo do dna. Olora, ididi, olora, udidi, olora, udididi. Nek anonimnež nam sporoča, da je pripravljen odstopiti posnetek pogovora med Marcino in Skokom. Z dokaznim materialom bi lahko uvrgli trditev ministra za obrambo, da so se sredstva od prodaje vojaških konj prelila v fond za naravne nesreče, delno pa h Karitasu. Živijo, oj, živijo, živijo. Moment! Človek hoče za to imeti 60.000 mark. Oho! Drugač prav, posnetek prodal Marcini. No, pa to je pretirano. Pa smo čisto suhni. Ja, še je dodatno sporočilo. To je pa brez plače. Prav, da je Skok rekel Marcini, imam idejo. Od tu naprej sta se glasova izgubila. Kolegi, moji fanti grejo še danes v akcijo. Skok in Marcina boste nad podstavnim nadzorom. Pa tudi tega anonimneža bomo dobili brez skrbi. Zdravje. Ja. Zdravje, Hermecina. Kaj si mislite o meni, gospod predsednik? Razumem, gospod predsednik. Mercina, mercina. Razumem, gospod predsednik. Razumite, Mercina. Seveda, razumem. Oprosti.
Mislite, gospod predsednik? Nasvidenje, gospod predsednik. Kar zdaj, da nam prisluškujejo. Najboljš bo, da kar plačamo. 60 tisoč marka, sinot. Se ni taka reč, en boljši avto. Če ne dobimo posnetka, smo ga. Smo ga, smo ga. Najboljš, da plačamo. Kako so jajca na trgu? 2 marki, 10 komadov. Odkud ljudje denar? Kje misliš, da bi se sestal? V savni, pri Jerci. V savni? Ja, v torek. Bil, 14.30, midva, Smrdin Palčič. Ja. Tale je za tavžno komar. Štvercina, Smok, Palčič, Smrdu. V torek ob 14.30, v savni pri Jerci. A slišaš? Ja, slišam. Marke dobiz, kada ja umre na sebe. Mirno! Pozdrav! Drage dame, dovolite mi, da vam v imenu Ministrstva za obrambo čestitam za vašo pogumno odločitev, da se vključite v naše enote. In z vašim neprecenljivim znanjem popestrite trdo in zahtevno življenje naših teritorijalcev. In da bi... Madonna. In da se bodo z vašo pomočjo naše enote čim bolj razmnožile in ustvarile eno veliko teritorijalno družino. Za domovino! Za domovino! Za domovino! Škarje. Tampon. Evo, skladate orake. A boste vidi. Operacijska. Ja. Kar vi ne počete?
Zahvaljte se mu. Hvala oči. Malenkost. Greš. Ne sprašuj, ženska. Nikoli mi ne rečeš, nekam greš, nekdaj prideš. Otrokom daješ pa ričet. Otroka je treba vzgajati športansko. Sram te bod. Ti bod, ženska. Jaz nisem ljubena ženska, jaz sem Marija. To se ti vidi. Kam pa greš? Ko te pa briga? Situacija vam je, upam, da jasna. Šimbans and company su nam zagotovili... Šimbans. And company su nam zagotovili, da bojo vse skupaj zanikali. Ukorem se bila tudi v njihovem interesu. Drugače pa je dokumentacija formalno pravno v redu. Kaj pa članek v Tržaškem je pikalo, ha? A veš, da je šel ta kretenski makaronar izjavljat, da nam je prodal okužene konje. V redu. Ni pa izjavil. Da nam jih je fakturiral kot zdrave. Kako? Zdrave. Mi smo plačali. Ja. Živo težo najnižje kategorije. Ja. Samo faktura je izdana na konje, ki so absolutno zdravi. Ja. In kot takšni so absolutno sposobni služiti vojaški rok. V naši teritorijalni obrambi. Zdaj nam naj pa dokažejo, kar morajo. Madonna, Nande, tole spada v reko. Ja, sem dolgo premišljal. Nande, odstopi. Yes. Odstopi, dokaj te ne odstopi. Yes. Ja, si ti podpisal carinsko deklaracijo? Si podpisal. Si tu budna? Ja. Si tu budna? Ja. In finančno si na konju? Ja. Čakaj, no, odstopi. Čakaj. Odstopi. Vsi skupaj smo pa na salamah. Ti odstopi. Ne, ti odstopi. Ti odstopi. Ne povem. Ne more človek odstopiti. Jaz to moram. Oba odstopta. A ja, oba. Čakaj. Kaj zdaj ta počne? Kaj? Luha je. Kaj? Jera! Dovolj! Ljubo, ja. Masaža. Ej, masaža, Jera. Ej, šopček. Ja, štirikrat, šopček. Ej, razlaš svoje delo. Je preverjeno, kaj? Gluha, kaj štirna. Torej, vsako telo ustraja v stanju mirovanja ali permanentnega premega gibanja, če ga zunanje sile ne prisilijo spremembi tega gibanja. Ja, to je prvi Newton zakon. Predlagam, fiktivno seveda, ugrabitev našega predsednika. Bližajo se volitve, fantje, bodimo si nejasni. V tem mandatu smo marsikaj zasrali. Jaz neč. Od gospodarstva do... Pa kaj me ne gledaš? Do kimenotografije. Vse! Popularnost nam pa pada. Zdaj pa še takonska afera. Opozicija si lahko mane roke. Mi si moramo ponovno pridobiti naklonjenost volivcev. Pau! Jera! Na naše ostale vladne kolege ne moremo računati, ker zdaj, ko se barka potaplja, so se začeli odkrito spogledovati z opozicijo. Posebno Volk. Zato predlagam ugrabitev. Čez noč bo junak. Pri ljudeh zbudi sočutje, usmiljenje, ponovne simpatije. Jaz poskrbim za fenomenalno publiciteto. Čujemo vas dobro! Pa smo na konju. Krivdo bomo pa zvalili na vlado v senci. Pa kaj dela ta ženska? Jera! Je res gruha? Jaz? Jaz še nisem slišati.
Časopis, novi časopis! Ali bo Srbija postala članica Ruske federacije! Okuženi vojaški konji predjeleni bo slovenske salame! Dame in gospodje, senzacija desetletja! Izvolite, prosim lepo! Izvolite, prijetno branje! Kaj, ste nori ali kaj? Srami se na sebe. Situacija vam je, upam, da jasna. Šimban se kompa, nisam ne zagotovo. Šimbas. Ajde, bezi. Salama. Mami, lej salama s pošta. Kaj pa piše? Sami, požrite to svinjarijo. Potrošniki. Pa kdaj bo tega konec? Bravo, Bafo. Odlično, bravo. Servok, ovo je od nas je za vas, a ovo je od vas je za nas. No, to je pa zate. Plus napredovanje. Servok, to tukaj, to ni za me. Jaz sem svoji kodaci. Ovo so sami monade. Poslušaj, zdaj, ko bomo zmagali na volitvah, ker pazi, zmagali bomo, boš ti moj oseben varnostnik. Ker med nama povedano, vse en mejčken preveč veš, da bi te kar tako spustil iz rok. Jasno, ne? Zid. Zid, še volk. Ja, ja. Muro. Bolj zate. Ker če ne, se veš, a ne? Zid, še volk, zid. Ja, ja. Mama me je zajebala. Če tisti, moji nas, s prvim Newtonovim zakonom, potem mi naši njih nazaj s tretjim. Vsak učinek ima enak protiučinek. To pomeni, da sta medsebojna učinka dveh teles po velikosti enaka, po smeri pa nasprotna. Proti ugrabitvi z ugrabitvijo, jasno, ne? Ti bi moral kandidirati za predsednika. Če zmagamo na volitvah, te bom predlagal za mandatarja. Jaz bi pa mojo knjigo. Jaz že v redu, vse za kaj drugega, tako nimamo denarja. Hvala. Svinje! Upam, da bomo kmalo imeli trdne dokaze o malverzacijah, ki bremenijo nekatere naše ministre in na veliko žalost tudi samega predsednika vlade. Takrat bomo zahtevali njihov odstop.
Že zdaj pa predlagam, da glasujemo za nezaupnico vladi. Obenem pa predlagamo, da razpišemo predčasne volitve. Vlada v senci zahteva odstop vlade. Časopis, najnovejši časopis. Ta vlada bo padla zaradi konjev ali bo nova zaradi oslov. Časopis. Tega pa ne poznam. Viki Ham, imenovani Štamprle. Vlomilski inštruktor in pirotehnik. Svoj čas je bil izgnan iz Avstralije, ker je bil osumljen, da je potaknil bombo v srbskem hotelu Jugoslavija. Za denar bi prodal lastno mater. Mario Baffo iz Istre, evropski prvak v orientacijskem teku, skaut in radiotehnik. Ima določene izkušnje z italijanskimi teroristi. Preprodaja orožje vsem Srbom, Hrvatom, muslimanom, vsem etničnim skupinam in nacionalnim manjšinam. Poliglot. Zdaj vodja tabornikov pri oddelku Rjavi medvedki. Denar potrebuje za zadovoljevanje svojih nevsakdanjih seksualnih nagnjenj. Državljanstvo? RS. Marija Maslo, imenovana Bloody Mary. Bivša sodelavka kontraobveščevalne. V Kočevskem okrožju ima svojo kurjo farmo. Denar poklanja v dobrodelne namene. So tile preverjeni? Absolutno. Da niso dvojni agenti? Brez skrbi, so dobro plačani. Pridi, Vladek. Kot jemljete, fantje? Iz fonda za poplavljence, Nande. Vse me ne briga, jaz bom itak odstopil. Nič ne bom odstopal. Torej, jutri greva z Vladekom sama. Ko bo na varnem, obvestimo medije o ugrabitvi. Za domovino. Z našo mercino. Nisem dobro slišal. Z našo mercino! Kam greš? Grem. Kdaj pa prideš? Pridem. Tu, če ne. Veš kaj, če ne bi upravljal tako častne funkcije, bi se že zdavno ločil. Kap se saj. Kdo je da best? Bencina! Še malo pa smo tam. Tile pa niso naši. Vok nas je nategnal. Rasec. Kaj je? Ajde, uđi, bre, djukeletino! Kaj je? Kad ti kažem budalo jedna. A kakve nuđi? Sve to! Sve to je Slovenija! Ovo nije, nego prikolica, glupa, ne drž ga! Drž ga! Drž ga! 13. kilometar, prva faza končana, over. You know what that is? That's the fucking sun on the fucking side of our fucking Alps. Ko ti je? Ti je solnce darno glavo. Don't mess with me, man. 17. kilometer, druga faza končana, over. Sa cosa c'è questo? C'è un maledetto sole dalla maledetta parte delle maledette Alpi. E te tutto sonce o glavo udarlo. Ma coste parli monade, mona.
22 km, tretja faza končana. Bafo, javi se. Bafo, javi se. Oh, saklice, govori. Poslušaj, eni idioti so na svojo roko ugrabili Mrcino. Ja ga ulovim na njega. Kaj pa to? Securitate. A? Pa dalo securitate. A? A vidva pa nač? A? Vrag pa mija, naj ni škoda. Ena takva, prezidente, naj škoda. Seveda, seveda. Hvala. Ne.
pip, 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 pa dete, pa dete, dete, žrt prekljete, kure zmešane trapaste, čreva smo vse poklala. Pip, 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 pa, pa, pa ti tako gledaš, tam pogledaj, kakšen si usran, te prasica. Pip, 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 pip. Ovca, klice, embe, over. Ja, koga je? Padnemo na sebe sa predsednik, over. Ja, dobro. Ja, tudi prav. Prek te tako štaper hudičev ni mogel prijeti z avtom. Se ni čudno, da imamo tak štandard, če ga pa tele toliko serijajo. Ampak bo delo pokoro tle le prines ta gospodi. Deka, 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 deka. Jau, to pa, kak ti lepo pukaš, Tonček priden. Pride, lepo puhaš, lepo, lepo. Vas utrepa na umen, Madonna. Za vse sem tlele sama. Kaj si? Kaj si? Sadisti! Kaj? A boš ti, kva cviliš? Kva cviliš? To bi se že vas tega. Svoj pa gremo! Alo! Alo! Peter! Gremo! Dej se že skupaj cec teh tuj, no! Alo, gremo, gremo! Lepo si leto, ko ptiček, tako pravi pogled. Ne se me dotikat! Ma bravo, ma kako si skocila! Si fina... Ne se me dotikat! Ne pa dost! A misliš, da si v parlamentu do škole tu luhaj? Da mi je zdaj bi vas sil, da s tokle podaj čapno, gremo! Rada idem se rastrešo, kaj? Sadistično! Pust me! Vibu su fina kompanija. Ja? Kdo stoji za te infante? Smrdu, a? Voda. Palčić? Voda. Skok? Voda. Voda, voda. Fante, dobili ste 30,000 mark po glavi, ej! Voluk je fair play, on dala dopio. Aha, evo ti ga, na! Tega Marija ne musem kod videl. Ma jebola te, kokos! Do mene! A ko to mene gedi gedi? Do tebe gedi gedi. A idja! Prasja. Kaj je preveć, je pa preveć. Na pet. Na skoč. Aha. Dokar kaj ga pel. Gremo. Gremo, hobla. O, dobro. Dobar je. Ti kog časov pa tuki? Sta ti briga, zenskarac, jedno zamusano. Operi se na sebe, smrdis. Kreten. Ma ke morave, prezident? Ma tih, no. Najmanje ne pol vire še ne zbudo. Porka duš, stara, pa daj kaj za pit. Že en sem kak vapno. A boš ti tudi enega zinski petelj, a? Imaš ti svoja muska kokos, pa se jebi na njega, a? Yo la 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 la
past in na volitvah mora biti zmaga naša. Živijo, aj, živijo, živijo do dna. Kaj je? Marcino su uglavile! Ja! Gledalke in gledalci. Prekinjamo program, ker so nam iz Ministrstva za notranje zadeve pravkar sporočili dramatično vest, da so ugrabili predsednika vlade Kamercino. Kdaj in kako, za zdaj še ni znano. V sporočilu ugrabiteljev niso navedeni ne razlogi, kakor tudi ne pogoji za njegovo izpustitev. Gospod Volk zagotavlja, da bodo teroristom kmalu nasledi. Predsedstvo bo do nadaljnega prevzel dosedanji podpredsednik, gospod Ljubovsko. Končno. Da bi ga ja nikoli ne najdel. Ampak ne, ne. Ta svina ima tako srečo, da ga bo najdel. Sigurno ga bo najdel. Mi imamo vse dokaze, da so smrdu Palčič, Skok in Mrcina izrabili svoje položaje. A ne, Pusi? Ja, ja. Imamo vse dokaze, da so se z nezakonitimi finančnimi transakcijami, vsem znana konjska afera, okoristili na račun davkoplačevalcev. A ne, Pusi? Ja, ja, ja. Proti vsem smo že sprožili postopek. Objava, da bo vodstvo prevzel Ljubo Skok, je povsem iz trte zvita. A ne, Pusi? Ja, ja, ja. Ugrabiteljem smo že nasledi in slej ko prej bo moral Mrcina odgovarjati za svoje dejanja. A se strinjaš, Pusi? Popolnoma. Lahko pa mirne duše objavite, da bom do nadaljnega predsednikoval jaz. Prosim, gospod predsednik. Prostite, kaj ste rekel, zdaj na koncu? Hvala, vidimo se na volitvah. Kosilo! Sr. Prezidente! Kosilo! Vleci, vleci, bicerin. Moje teska Mrcina. Se ne morate tako z mano. Boce, džeta. A koga se setila, da ga kidnapiras? On? Jaz? Ti, Mona, ti. Ba, fiktivno. Ne pa zares, bafo, fiktivno. Ma kje fiktivno? Ma peta Volka, on je kapobanda. Porka, diš, av! Viš, kaj stara pride. Pa lepo se ponača, so to furo, perverznjak. Jebala te kokos. Uzet ću ti državljanstvo, maga nacistarski, samo da izađem odavde. Jebe svoja država koja kokos preleti za dva dana. Ne bomte ga žuru. Kaj, kaj? Ne bomte ga žuru. Dokler so kure prehiš, ne bomo kupovali te lite. Ne bomte ga žuru. A ne? Jaz sem se nažval. Ti ja veš, koga žri ali pa crken. Aj prav, a? Aj prav. Na. Ljubica, stran poglej. Ampak, če se strinješ, a se strinješ? Se strinjam, strinjam. Kaj se strinješ? Da nam ni več nevaren, ne? Ne, Butel, da ga je treba fejs prebutati.
koga? Kako koga? Pa ti si čist mem. Ja mrcino i treba prebutat, razumeš? Riku je, na ksikce mu more poznat, da su ga prebutali. A viš, on im je ušel in kada mu ide, su ga pa fejs preluftali. Mi on pa končno pridemo na sled, pa ga rešimo. Si se zajebal. Zakaj? Ker bi mogel pol objaviti imena in slike ugrabiteljev. On jim samo ide, pol se pa zateče na prvo policijsko postajo, ugrabitelji pa ne duha ne sliha. Sam? Sam, tako. Na zdravje. Ne se kregat, lepo vaju prosim. Ja, ampak... Mir, mir! Nič nam ne morejo dokazati. Seveda ne. Nič. Toda Volk maha s tistim svojim posnetkom, vse to je Blaž v žegni. Jasno. Na sodišču smo mu lepo dokazali, da se da vse skupaj smontirati. Smo? No, prosim. Ostalo dokumentacijo smo pa itak uničili. Ja, a vi da veste, koliko se jaz spomnim na Marcino, ha? No, tega je pa res nejebo. Ja. No, kako mu češ pomagati? Ja, če pa naiven. Samo ti, ljubo, ti si pa prasica, da si ga v ta drek ubil. Ne, res se ne smemo kriti. Pa se, da. Zato smo pomagali kak. Čekaj, pa tega svet ni videl. Samo malo, samo malo. Človek je hotel odrešilno idejo, jaz mu je pa dal. Zdaj sem pa jaz kriv, da se je ta končalo. Na vse vredu. Smrdu. Si mislil, da imaš pod kontrolo to svojo kontraobveščevalno, ne? V resnici so pa vrča zdela za volka. Veš kaj? Ne en dol visi. Jaz bom tako ali tako odprl privatno firmo. Ah, jaz bom pa še naprej politik. Pa če tudi bo treba prešaltat na volkovo stran. Če ti pa volkec kdaj izboli, da lahko prepeleš k meni na veterino. Jaz pozdravim vse. Premik. Večino glasov je bil izvoljen gospod Volk. Prosim novega predsednika, da prevzame besedo. Dovolite, da se poslužim besed enega naših bivših predsednikov. Nič več ne bo tako, kot je bilo.
Levo bo desno, desno bo levo, vse pa v zlati sredini, ki bo sebi sredina in levica in desnica. Prava sredica, levici in desnici pravica. Taki je befel, kaj češ? A kada ti dođe na policija, kako on zna da si ti žrtva na terorizmu? Kako, kako? Ja, kako? Ovako! Samo čekaj, blekneš te, akši, kada spokoš! Samo akši, čekaj, blekneš! Vse skapneč, tvoje vse skapneč! Žakl na glavo! Da, Žakl! Boba, odri! Da, Žakl! Odri po nem! Da, Žakl! Da, Žakl! Drži ga! Drži ga! Drži ga! O, Madonna! Kdo bo pa šife plačal? Ja, ne moremo se bo tako delama. Ja. Ja, seveda bo prišla, kako ne. A veš, kaj, dej tista župca nared, no. Znudelni. A veš, kaj ima pusi tako rada. Dej, no. Vred, pošljuš, v nedela se vidimo. Ja, tlele mi cinglaja zran, moram njehat. Ja, dija mami. Halo? Ja, prosim. Kaj? Petaki. Kdaj je te gauge za manalo? Tukaj sta. Doktore? Vi ste rekli, da ste njegov sorodnik. Ja. Ja, poškodba je zelo, zelo težka. Enostavno je nerazpoznavan. Če bi imeli kakšno sliko, da bi si lahko pomagali. Bičarin, momentiram. Gospod doktor. Prosim, zezda. Pamesti, ne? Tudi je prestari. Ti, kakšna grdota. Evo ga, lepko Marija. Simpatiko. Dottore. Prosim. Ekola. V redu je, bomo dali povečati. Bonifaci Jeglič. Bonifaci. Lepo ime. Gospod doktor, mislite, da koga boste v kjub zašraufali, kaj še bo taki, ko je bija? Garantiram vam, da bo rekonstrukcija uspela vsaj 90%. Nasvidenje. Nasvidenje, doktor. Čau. Give me five! Idioti, kreteni, rekel sem, da ga dajte samo malo prebutat. Zdaj pa to. Kristušna Marija, se pa se sam, prokleti Marcina, hitja skozi tiste šipe. No, bude lepše nego prije. No, sicer pa, zdaj je, kar je. Je, kaj je, kaj te čemo zdaj? Je, kar je. Bonifaci, a? Tudi siromak je bija eden od ledenih mož. Ma nema zbriga, sir Volk. Tisto legitimacija je ono falsifikat. A bravo, je kar je. Bravo, je kaj je. Škof in njegov tajnik. Pejmo ven. Pičerino, sta znači je kar je. No, pejta že, no. Hvala, Jezus. Na veko veke. Amen. Prosim. Niste pozabili, kaj ne da? Cerkev svetega Bonifacija. Svetega Petra. Seveda, svetega Bonipetra. Ne, ne, nisem pozabil. Tudi mi ne bomo pozabili na vas. Tako, gospod Bonifaci, danes vas bodo rešili teh zoprnih obvez.
Boste videli, da boste zadovoljen. Boste lepši in mlajši kot pred nesrečo. Nikam se ne razburjajte, gospod Bonifaci, ko vam bodo odstranili obe, da boste lahko povedali vse, kar vas teži. Šašo, izvidi moji koki. Jaz nisem na vasijo. Šašo, izvidi moji koki. Pazi, pizo, pizo si. Si ti pizo. Tako, morali boste potrpeti, da vam odstranim šive. Potem pa se boste lahko pogledali v ogledalu. Mislim, da je rekonstrukcija uspela točno po fotografiji. Tole bo zdaj le malce zoprno za vas. Samo prosim vas, da ste čisto pri miru. To se je pa čudovito zacelilo. Verjetno. Nažalost, vaša spremljevalca nista našla vašega nosu. Zato smo vam morali narediti plastičnega. Pa še vso kožo zriti smo vam morali pobrati. Kole, še tale dva šivčka, pa smo na konju. Mislim, ne da bi se hvalil, ampak to je prav gotovo ena mojih najboljših plastik, kar sem jih naredil. Kaj pravite, sestra? Super. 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 Zdaj se boste pa sami pogledali v ogledalu in boste povedali, kako ste kaj zadovoljni. Sestra, prosim. Gospod Bonifaci, kaj vam pa je? Prekleti diletant. Zašprudlo si mi obraz. To nisem jaz. Kriminalci to žuvozbo. Prekleta banda policajska. Kaj vam je, človek Božji? Vi, gospod Bonifaci. A Bonifaci si mu dal ime? Gospod Bonifaci. Je Brinki! Mercina! Ugrabljeni predsednik Mercina, ne pa Bonifaci z Brinki. Sestra, no pa recimo, da ste Mercina. Več recimo! Jaz sem Mercina! Kdo pa je ta tip z Brinki, pa ne vem. Še nikoli v življenju ga nisem videl. Razumeš? Pa kaj jaz tebi tukaj razlagam? Kaj jaz tebi tukaj razlagam? Meni vse jasno. Prekleti mesar fasaderski! Koliko ti je plačal volk? Koliko ti je plačal volk? Je spet vrat! Vada! Vada! Sestra, pokličite me hitro k psihiatrično kliniko doktorja Fikfaka. Kaže, da je po poškodbi prišlo do določenih psihičnih sprememb. Ne vem, meni se je zdel, da je normalno reagiral. Normalno? A ste vi normalni? Jasno, da ni normalen. Ampak govoril je tako prepričljiv, kot da bi bil normalen. Tukaj gre za progresivno rušenje identitete. Burja! Halo? Doktorja Fikfaka bi prosila. Pomor! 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 Ni pomoči. Sem res ujet. Usoda me ima za norca. Kje je kak zdravnik? Trčen sem! Veš to v glavi! In pravte, da se pišete... Vladimir Mercina, rajen v Hrastniku, magister sociologije, vaš predsednik vlade, če ste slučajno pozabil. No.
Dobro. Pa pogleva u vaše dokumente kaj piše. Pa pogleva. Jeglić Bonifaci. Rojen u Buenos Airesu. Šolska izobrazba nižja slaščičarska. A dovolite da vam slušim. Meni je sve jasno. Ne, neće vam ni jasno. Dragi moj slaščičar, u zemlji je predsjednik! Predsjednik! Predsjednik, doktor! Ti boš mene zajbao, proklet buhtal zgušan! Proklet polcaj sam ja! Ti boš mene! U ksih se pogledaj! Proklet buhtan! Skaj, proklet! U ksih se pogledaj! U ksih! Sestra! Sestra Filomena! Figaro! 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 Sprehod se na dvorišče. Ja se moram nekaj pomeniti s predsednikom. Gospod Dulja, temu možu manjka eno kolce v glavi. Ja, Pepi, ja. Zapoj si eno. Poslušajte. Jaz sem govoril z gospo Hišnico, ne, Hišnico, no, predsednikovo ženo. In je rekla, da pride. Bilo je zelo težko, priznam. Ob srečanju bom določil končno diagnozo. Če vas prepozna, potem... Poslušajte, nehajte mi to delati. Nehajte mi to delati! Ker sem živčen, veste? Jaz sem zelo živčen! Zdaj me bo pa navadil slaščičar. Takole zdaj je pavo. Zdaj tu rad, pa na tortico, zgrb. Mati Božja in vsi svetniki, pomagajte mi, da pridem ven iz te norišence, se jo sem drehno, sem Bonifaci, Pankraci ali pa Pepi Pavarotti, samo ven, ven, drugače mi bo zmešal. Hvala, amen. No, to je to. Marija! Marija? Zadnje čase je postal versko blazen in dugo fiksno idejo, da ima. Angino. Ja, ampak kako pozna moje ime? Veste, proces identifikacije je še tako daleč, da ve vse o vašem možu in o vaši družini. Adam, Adolf, Alfons, Albert, Alfred, Artur, Arnold. Ja, pa se zna vse na pamet. Fenomen, se vam pravim. Marija, jaz sem tvoj Vladek. Petr Čivički, maj, pridite kočijo. Pridite kočijo. Mir, otroc! Ne, nekaj delati. To je zelo lepo, da se zanimate za našo družino. Moj mož bi bil ponosen na vas. Jaz sem tvoj mož. Prasica potohnjena. Ej, cukr, pikr. Gospod doktor, vešte vi v eno mečkne pasadžato, a bom že jaz po miru, prav? Hvala, Pepi. Poslušaj ti, predsednik. Če ga boš tako sravno, boš nikdaj pa še manj ste čajbe, kaj šele z norišnjice. Če mene prašaš, se ti bolj splača biti Bonifaci, ambašta. Dej, dej, kaj zapojemo eno lijepu ariju v gob, da se malo pomiriš, a? Dej to našo, dej. Pa pa, džom pa pa, džom pa pa, džom pa pa, dragi gledalci. Novica dneva prihaja z Portorika. Tamkajšnja agencija nam je poslala vest, da je bivši predsednik Mercina pristal svojo jahto. Spremlja ga njegova lepa, mlada žena, s katero preživlja medene tedne na križarjenju po Karibskem morju. Dobili smo tudi nekaj posnetkov. Režija, prosim. Končno lahko rečemo, da je bila ugrabitev čisto navadna farsa. Oziroma, če citiramo izjavo iz poročila, Mercina naj bi sam insceniral ugrabitev, da bi prikril svoj pobeg. Kot razlog ni omenjena konjska afera, temveč nevzdržne družinske razmere. Si pa dober na flancu. Ja, ti pa tako, če imaš dobre učitelje. Pa dobre sodelavce. Tole si slikam s tisto sojo na jahti. Ur, kak je babačo.
A kje si od ovo, a? Ti, ampak ti se nisi prav neč podoben, veš? Na, pogled se. Če mene prašaš, je ta tole bonifacija, ne ti. Daj, nima pomena zdaj delat kažina zaradi neha bonifacija ali pa ja, mercine. Kaj si en bot tole notrka, je prav se glih, kako se kličeš. Za njih smo mi ambečili ambašta. Dobro, in vi ste mu deťat. Njegova nono i moja nona su deca od vas stric. E, on je meni ujak. Dobro, vi pa prijatelj. Ma ne vas briga, doktore, ti njega samo reze siva pili, a ja njega napravi bonifaciji. Čujte, to ti je pravi specijalist za bonifacije, vidite? Dobro, če ga jemljete domov, vedite, da na lastno odgovornost in boste podpisali, jasno? Sure, doc! Uspeli, gospode, na oddelek. Pepijo pa reč ne gre na dvorišče prepevat. Če jim uspe, je nekaj narobe z našo psihijatrijo, ali sem pa jaz preveč živčen? Ma govori smo nade. Bog tebe rada pomaze, kapiš? Sigurno ima nekaj za bregom. Za bregom? Ja. Nema breg, sve ravno. A ja, najprej me zajebe, zdaj bi mi pa kar naenkrat rad pomagal. A daj. Ma ako ti pristane da bude Bonifacij Jeglic, nema vi se mercina. Mercina je morto. Basta. A nisam već na barki, na križarjenju, a? Ma nema vi se barka. Ako ti Bonifacij Jeglic, jutri na časopis pise. Ex-prezidente mercina je morto. Na Karibi, dosta morska pas, ham. A, kaj pa služba? Služba? A služba, služba papa. Ja, stari šihtek papa, novi šihtek, receptor v vladni prači. A? E, alora? A? Bonifacij Jeglič. Vratar. Ja. Ma jebola te kokos. Ili bude vratar, ili ovdje do smrti. Čas bo pokazal, da je bil gospod Vladimir Mrcina žrtev različnih manipulacij in podtikanj strani njegovih najožjih sodelavcev. Mi pa ga bomo nosili v spominu kot velikega človeka in politika. Slava mu. Mislili so, da sem se s takim ksihtom kar sprijaznil. Pa se nisem. Čeprav sem se zelo trudil. No, to klanjanje. To klanjanje mi je ostalo še z prejšnjega življenja. In ta toplovodar istrski tudi. Poglej, v prasičko. Pa kako si mi mogla to narediti? Kako? In ta pleško, ta pokrita rihta, kdo bi si mislil?
sem pa zato imel drugačna zadoščenja. Naprimer tole. Pripadla mi je čast, da sem si okrog vratu nataknil Lovrov venček. Ja. Maša mi je postavila grob, zaradi otrok, seveda. Ampak zanj sem moral skrbeti jaz. Nekateri so se me še po smrti radi spominjali. Življenje je kruto. Srce se je poigralo z mano in nekega dne so me našli mrtvega. Ne vem, je bil to zgolj slučaj ali pa volkovo maslo. Toda pokopali so me zraven sebe. Und natürlich wird die Liebe ganz groß geschrieben.